Milan Petrič nam pokaže svojo hišo, ki je nujno potrebovala nov ogrevalni sistem. Ta hiša je dvojček. Ne? Leto gradnje leta 1965, izolacija stara, velika poraba energije. Odpelje nas v klet, kjer ima peč, ki deluje podobno kot ogrevalno električni sistem v avtomobilu. Kogeneracijska peč, gnana s kurilnim oljem, namreč proizvaja električno energijo. To Petrič prodaja. S toploto, ki jo oddaja motor, pa ogreva hišo. Mi lahko uporabimo celo elektriko, ki jo proizvedemo, uporabimo za sebe in še nagrajeni smo za to se strani države preko energetskega zakona, tako da še zdravo načeloma zaslužimo. S prodajo električne energije letno zasluži okoli 4000 evrov, toliko, kolikor ga stane kurilno olje za pogon motorja. Stroškov ogrevanja zato nima. 3500 evrov so bili stroški ogrevanja te stare hiše. Po tej računici 3500 evrov prišparamo energije. Petrič je izračunal, da bo investicijo odplačal v 8 do 9 letih, ko generacijska peč namreč stane od 16 tisoč do 18 tisoč evrov. Za mnoge drago, a ljudje so se že začeli zavedati, da je dobra peč boljša od dobrega avtomobila. Za premisliti je, ne, ker dolgoročno je najbrž to se izplača. Avto je ta zadnja stvar, ki je dejansko danes potrebno v življenju. Ne. Avto je kot spleha, se ti mu reči. Petrič se je tudi odločil, da ne bo prodajal le električne energije, temveč tudi višek toplote. Z njo bo ogreval sosednji hiši in tako še hitreje odplačal investicijo.